Torej, spoštovane kolegice, kolegi, veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim na tem vašem letnem srečanju, simpoziju v imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Verjetno je najbrž to eden moj zadnjih nagovorov v imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Kot veste, po dolgih zapletih končno prihajamo do točke, ko bomo v začetku januarja lahko izvedli to dolgo pričakovano reorganizacijo. Ministrstvo gre na dva dela, ta osnovni douniverzitetni del bo postalo Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje. Jaz bom prevzel seveda tisti drugi del za visoko šolstvo, znanost in inovacije. Pravi, inovacije na novo prihajajo nazaj na to naše področje, kot veste, je to trenutno na MGRT-ju, Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologije. Jaz namenoma uporabljam besedo inovacije, ne tehnologije, ker vemo, da obstaja tudi netehnološke inovacije, se pravi, želimo to zajeti veliko širše. Seveda zahvaljujem se vam za vaše skoraj 10-letno delo na področju povezovanja raziskovalk in raziskovalcev iz celega sveta, seveda z raziskovalci. Treba malo mikrofon popraviti. Z raziskovalci v Sloveniji. Vem, da je to pomembna vloga. Dovolite mi, da mogoče ravno na to temo omenim načrt, ki ga imamo s kolegom državnim sekretarjem Matjažem Krancem. Smo že v osnovi načrtovali poseben mehanizem za primere vračanja Slovencev, Slovenk iz tujine v Slovenijo. Kot veste, danes obstaja ta mehanizem, mislim, da je 2-letni, kolega Debeljaka, in želja je, da nekako vpeljemo nove projekte, vsaj 5-letne projekte, jaz bi temu rekel nek slovenski ERC, za tiste, seveda, ki imate željo, ki razmišljate o tem, da bi se vrnili. Gotovo bomo to načrtovali na dveh ravneh. Prva raven je na začetku oziroma po doktoratih, se pravi nekako mlajši kolegi, kolegice. Tukaj seveda bi enakopravno kandidirali tudi domači raziskovalci, raziskovalke in pa seveda tisti, ki prihajate iz tujine. Na drugem nivoju bi imeli pa mehanizem za izkušene raziskovalce, tukaj bi pa primarno vabili kolege, starejše kolege, ki prihajajo iz tujine in se želijo vrniti v Slovenijo. Jaz sem prepričan, da obdobje 5 let je neko obdobje, ko se, seveda, če imamo neko stabilno financiranje v tem obdobju, v tem času se da seveda ustrezno prilagoditi razmeram v Sloveniji, da se seveda tudi pridobiti kakšne nove evropske projekte, mogoče ERC grante in tako dalje. In pa prepričan sem, da je odvisno, a bo to na ravni univerz ali pa na ravni inštitutov, da se bo poiskalo tudi kakšno predavanje. Se pravi, to je eden izmed teh ukrepov, ki gotovo vas mogoče najbolj zanimajo. Drugače bi pa rad še zelo na kratko omenil predvideno reorganizacijo ARRS-ja. ARRS, kot veste, trenutno pokriva, jaz bi rekel, primarno bazične raziskave, nekaj manjši delež je tudi aplikativni, imamo tudi aplikativne projekte. Je pa dejstvo, da smo večino tega denarja, programskega financiranja prenesli direktno na univerze, na inštitute, tako da se obseg financiranja strani ARRS zaradi tega zmanjšal, imajo pa seveda ta kompetitivni del še vedno na ARRS-ju. Se pravi, želja je v tem, da poleg tega ARRS dela ustanovimo še nov steber financiranja, to je razvojno-inovacijski steber. Tukaj seveda se prvo vprašanje pojavi, ali pa bojazen nekaterih, da ne bi prelivali ta sredstva. Se pravi, tisto, kar danes ARRS nekako pripravi v obliki razpisov za znanstveno-raziskovalne projekte, kjer je osnovni kriterij znanstvena odličnost, to ostaja v taki obliki, kot je. Ta novi steber, se pravi inovacijski steber, pri tem bomo pa iskali nove vire financiranja. Eno je seveda, da bomo iz Spirita, Spirit pomeni tehnologija, ta del bo prišel potem na ta inovacijski del.
Želja je pa seveda, da bi, jaz sem opravil že 6-7 razgovorov z drugimi ministrstvi, da bi ves raziskovalni ali pa razvojni denar, ki ga ima druga ministrstva, primarno seveda gospodarstvo, infrastruktura, okolje, tudi obramba, digitalizacija in tako naprej, tudi kmetijstvo, gozdarstvo, prehrana, se pravi, da bi ta raziskovalna sredstva prenesli v ta inovacijski del in bi skupaj na nek poenoten način oblikovali nove javne razpise in pa seveda iskali sinergije med posameznimi sektorji. In pa tretji del bo pa svež denar, ki bo prišel, to pa seveda potem v dogovoru z Ministrstvom za finance. Se pravi, da je ta inovacijski steber po eni strani predstavlja ta famozni most, te doline smrti, smo včasih rekli, povezava med akademsko skupnostjo na eni strani, boljša povezava in pa uporabniki znanja na drugi strani, seveda najbrž v prvi vrsti gospodarstvo, ampak govorimo tudi širše. In pa vertikalno, kar se mi zdi zelo pomembno, povezovanje med sektorji. Se pravi, da ne bo, ne vem, zdaj eno ministrstvo popolnoma neodvisno od dogajanja na drugih ministrstvih izvajalo neke javne razpise, v bistvu se pa potem nekje pojavljajo neka prekrivanja. Prav to je ta glavna reorganizacija, ki je pa seveda skladna tudi s tem, kar je zapisano v lani sprejetem, mislim, da približno v tem času, konec lanskega leta je bil sprejet nov zakon o znanstveno-raziskovalni in pa inovacijski dejavnosti in po tistem zakonu moramo ustanoviti tako imenovano tehnološko agencijo. Včasih smo imeli TIO, tisti, če se spomnite, malo starejši, in seveda zdaj ne bomo samostojne enote imeli, ampak bomo to združili, ker iščemo sinergije tudi med bazičnimi raziskavami in pa aplikativnimi. Tako da bo tisti zdaj se bolj sliši, če sem jaz malo bližji mikrofonu. Se pravi, tisti, ki nekako deluje na bazičnih raziskavah in dobi neke dobre rezultate, bo obstala možnost, da bo enostavno po reevalvaciji lahko nadaljeval s projektom tudi pri višjih TRL-jih. Prav to je nekako zelo na kratko opisano, sta opisana ta dva mehanizma. Eno, kot rečeno, je ta možnost projektnega financiranja za vas, ki razmišljate, da bi se vrnili, in pa ta reorganizacija ARRS-ja in pa dodatna sredstva, finančna sredstva za podporo, predvsem prenosu znanja v industrijo in pa širšo družbo. Mogoče še beseda dve, če govorimo samo o raziskovalnem delu, to je to, kar danes ARRS pokriva in pa to, kar dobijo univerze in pa inštitucije kot pasovno financiranje. Letošnji obseg teh sredstev je bil 308 milijonov, naslednje leto smo na 371 približno, čez 2 leti na 440. Se pravi, v 2 letih 40% povečanje financiranja znanosti. Ne glede na rast BDP-ja, vemo, da drug let ne bo visok, oziroma bo letošnji, kritično leto bilo potem leto 2024 zaradi nizkega BDP-ja. Te številke, ki sem zdaj povedal, so že številke v proračunu, ki je bil sprejet za 2023 in za 2024. Tako da malo na hitro sem vam nametal par informacij glede načrtov tega bodočega ministrstva za visoko šolstvo, znanost in inovacije. Jaz seveda še naprej računam na tvorno sodelovanje z vami. Bil sem že v stiku z vami, kolegica Hoda, ki je, ni še tukaj, ja. Tako da računam tudi na vas pri raznih aktivnostih, koliko bo seveda mogoče, pripravljamo tudi prenovo zakona o visokem šolstvu, popolno nov zakon, tako da vas bomo povabili tudi k sodelovanju pri teh aktivnostih. In seveda še enkrat hvala za vaša prizadevanja v preteklosti glede povezovanja vas, ki ste v tujini z nami, ki smo tukaj, in pa seveda glede na čas, v katerem smo, izkoriščam to priložnost, da vam zaželim vesele praznike. Vem, da ste se večina vrnili zdaj ravno zaradi praznikov domov, in pa seveda uspešno naslednje leto in pa vsa leta, ki prihajajo. Želim pa si, da to sodelovanje, ki že zdaj obstaja, da bomo v naslednjih letih še bistveno izboljšali. Hvala.